Najprej je bila tema, nato veliki pok in z njim življenje. Zvoki so postali glasovi. Glasovi so izoblikovali besede. Besede so prinesle čustva, čustva pa magijo. Njene svečenice na kresno noč so bile ladarice, ki so s pesmijo pokrile polja in z dobroto obdale hiše pred nesrečo.
Je to najhuje, kar zmoreš, oče? Da me vržeš na zemljo. Sem, kjer je vsem vse šteto. Ni me več strah tvojega kladiva, ker zdaj vem, da imam prav. Pa čeprav kot smrtnik. Pokaži se, nesrečno bitje. Pazi, česa si želiš. Kamorkoli stopi moja noga, se me vsi bojijo. Kaj čakaš? Prikaži se, ojunači se. Bom! A najprej odloži orožje, da bo boj pravičen. No? Še ščit. Poklekni, prišlek. Jaz sem veliki čakec, ponosni naslednik mokronožcev, Zlošč, tam ob velikem močvirju. Zadnja stvar, ki sem jo pričakoval, je palček. Nisem palček, škrat sem. Škrat z veliko močjo. Pa tako pritlehen? Nisem majhen, ampak prizemljen. In ugani, v koga od naju bo prej udarila strela, kaj? Verjetno sem res lahka tarča za očeta, če bo še metal strele. Tvoj oče je Perun? Bog bliska in groma je tvoj oče? Jarilo sem, daleč od doma. Ampak zakaj si tu dol, Jarilo, če si doma tam gor? To se te nič ne tiče, škrat. Preden te doleti kaj hujšega, mi povej, kdo tu obvlada magijo? Do jutra imam še čas, da najdem pot domov. Potem se prehod med zemljo in nebom zapre. Okresi se dan obesi. Kaj je tu, kaka čarovnica? Ne, ni čarovnica. Zrcalka je. V njenem zrcalu vidiš natanko to, kar potrebuješ. Ampak, poslušaj, danes je čisto vse mogoče. Če imaš v žepu praprotna semena, morda ujameš njen glas. A vedi, že tisti trenutek bo tudi ona imela del tebe. Morda pa bo to. Kje živi? Lahko ti povem, ampak za pot do zrcalke potrebuješ 3 kresne stvari. Si
Si prepričan? Seveda sem. Zrcalka vidi vate. Če prideš prednjo s hudobijo, potem ne bo nič. Če pa rešiš 3 uganke, ki ti jih zastavim, potem te usmerim k njej. Naj bo, a hitro. Kaj je prva reč? No, pa začniva. Kaj je pod zemljo, pa nima korenin? Kaj je pod zemljo, a nima korenin? Se pravi, ni rastlina. Se mi samo dozdeva, da imaš kamen v glavi. Pa to je to. V zemlji, a brez korenin. Ja, vzemi 2 kamna, za vsak slučaj. No, in zdaj naslednja. Poslušaj. Ja. Kaj je to? Cveti, a brez cveta. Nekaj, kar cveti, a se ne vidi. Jarilo, ker resna noč je nocoj. In najbolj magična izmed vseh je Potonka? Praporod. Praporod. Seveda. Tako. In zdaj še tretja. Kdo na travniku prerokuje o ljubezni? Prerokuje o ljubezni. Pazi, kot stopaš, da ne boš koga potacal. In glej, kakšne stopinje puščaš za seboj. Jaz ne puščam za sabo nobenih stopinj. Saj nisem ljud. Misliš človek, kaj? No ja. Saj sledi niso samo na tleh. Globoke sledi so tudi znotraj, v ljudeh. Aha, prerokinja ljubezni. Ivanščica. Kako že gre? Ljubi me, ne ljubi me, ljubi me, ne ljubi te. Tej, palček, No, dovolj imam. Moja hvaležnost je skoraj tako velika kot tvoja nadležnost. No, tu imaš. Samo sekundo. V zahvalu. Kje je čarovnica? Misliš, zrcalka? Brž pospravi vse te kresne stvari v žepe. No, daj, pohiti. Poglej, Jarilo, v tisti smeri. No, pojdi. Pa ne skrbi, če kje narobe zavijaš. Največ se naučiš, če se kje izgubiš. Kolikokrat sem se že. Zrcali te glasove, da bi zase
Milostljiva, milostljiva, namesto bližnjice sem Jarilu pokazal daljšnico, tako kot ste mi naročili. Dobro. Ima praprot predela semena? Ja, sem poskrbel, da so se mu stresla v žepe. Vsak čas bo zaslišal, se mu bo začelo vrteti in bo zaslišal vaš glas. Dobro. Če pa nočeš pogledati v moje zrcalo, potem pa je tole amulet zate, ki ti bo pomagal najti zaklad. Zahvaljujem se vam, milostljiva. Res hvala, milostljiva. No, zdaj pa res gre, milostljiva. Pričakovala sem te, Jarilo, sin bogov, včasih nepremadljiv, danes pa tako zelo, zelo ranljiv. Zrcalka, ne vidim te. Ozri se okrog. Ti na zemlji ni všeč? Tukaj vse težje ločim, kaj je resnično in kaj ne. Tvoj oče je najbrž navdušen nad plamenom, ki dirja po svetu in požira ljudi in stvari. Jaz nisem on. Ja, ampak jabolko ni samo padlo od tega drevesa. Stresel te je z neba. Zakaj? Ker je svet pod sovraštvom. Ker podpihuje, ne da bi poslušal. Ker samo govori. Ker je kot kača, ki je samo sebe. Zato moram nazaj, da ga ustavim. Ampak ne vem kako. Potrebujem tvoje ogledalo, tvoj odsev. Poglej. Tole so žareči kamni. To je tvoj ognjeni preizkus. Ogenj čisti, briše sledi, ki jih puščaš za sabo. Če jih pozabiš, še je tako, kot da nikoli ničesar ni bilo. Niti tebe. Ampak ti boš vedela. Vidim Ti me vate. vidiš. Vidim vate. Sevaš svetlobo. Zakaj jo tako častiš? Kaj ti bo luč, če je pa na tem svetu nihče ne zna ceniti? Je res ime zrcalka? A je važno? Je opis poklica. Stojim ob zrcalu in odsevam. Sama. Sama. Vsak skrbi zase in za svojo usodo. Kakšna pa je tvoja? Da sem ujeta tu, med živimi in nesmrtnimi. In to je vse? Vse. Samo sem in nisem. Moram biti tu. Moraš ali hočeš? Enako velja zate. Moraš ali hočeš proti mojemu zrcalu. Ne pozabi, Jarilo, sledi, ki jih puščaš v ljudeh in stvareh. Čestitam. Si vztrajen in odločen, a to na zemlji ni dovolj, ko vmes poseže usoda. Ne pozabi, Jarilo, najbolj temno je tik pred zoro.
del človeštva, čeprav ga preziraš. Človeško je motiti se in se predati usodi. Človeško je prepuščati se spominom in trpeti, ter dozoreti, ko je čas za to. Povej mi, zakaj bi rad odšel nazaj v nebo? Zrcalka? Mara sem, odpadnica z neba. Tako kot jaz. Zakaj umikaš svoj pogled? Zato, ker sem Mara, morana, ki drugim povzroča more. Nobena rešitev v ogledalu ni neboleča, niti zate. Poglej me. Poglej me. Vidim vate. Vidim, kako odsevaš. A ti veš, da mi je Perun ponudil roko, da če tebe zadržim na zemlji, mene vzame na nebo in me odreši zrcaljenja, morenja. Sprejmi. Vsaka mora se mora enkrat končati. In ti boš obtičal tu pred zrcalom. Bom, ker zdaj me ni več strah od seva in ker je tukaj nekaj, na kar oče nima vpliva. Usoda je, kar je. Ampak ne vem, če sem lahko kaj drugega, kot samo lupina teme. Zakaj se bojiš pogledati v ogledalo? Se poglobiti vase? Res misliš, da je v tebi le tema? In če je, jo lahko deliva na dan in noč, na zimo in poletje. Ti boš Mara in jaz bom Juri. Mara in Juri, tu je vaj svet, pred zorostjo sanje in čakajo. Odideta na hitro, odkrijeta na tiho, peljale vaju bodo tja, kjer so doma. Ko se objameta in začutita, naenkrat prideta do dna, skupaj le najdeta to pot domov izpred globokega neba. Ko se objameta in začutita, da enkrat odkrijeta neba. Enkrat le najdeta to pot domov
Včasih moraš daleč stran, da najdeš sebe. Prava vrednost ni v stvareh, ampak odsev naših dejanj v soljudeh. Ni lepšega, kot videti sina, ki je našel svojo srečo. Kljub Perunovi jezi. Jo bom že ohladila. Ženske to znam. Jaz sem Mokoš in želim vam, da bo kresna noč spet kot pravljica. Thank you.